Da sem prišel pomalo v trgovino, kupiti eno prešo, da sem skoraj vsak dan tu. Cene so ugodne, trgovci prijazni, če kaj nekaj naročijo. Tako da jaz sem zadovoljen, nimaš kaj. Trgovino Jagr sem fej zadovoljna, vsak še den nakupivljam tu. Zadovoljna sem široko ponudbo, dobim vse na enom mestu, pa nizke cene. Grem večinoma vsak dan v Jagr trgovino, nakupujem, kaj rabim, dobim vse tukaj, od živil do gradbena materiala in tekstila in poceni je. In vse ne najdem eno mesto.